ko je podlaga pripravljena za deževnike, jo potem iz drugega boksa prinesemo deževnike, kjer se je proces vermikulture že zaključil. Ampak so me ene rastline po svoji rasti presenetile, posebej veseči fagetes in sedaj ima kar za saditve letošnje vodilno vlogo. Nekaj lesa ste uporabili tudi za ta nizek raven most, ki skriva del vode. V bistvu je voda pod celim tem mostičkom. Na obrobju Ljubljanskega barja v ogradah živijo pridni delavci, deževniki, ki gnoj predelujejo v vermikompost. Damjan Čamernik nadaljuje tradicijo vermikulture, kompostiranja z deževniki, ki so jo pred nekaj desetletji začeli njegovi starši. Deževnikom pripravlja novo domovanje. Deževniki morajo nekje začeti živeti, zato jim pripravimo ustrezno podlago. V tem primeru imamo predelan že uležan govej gnoj. Nanesemo nekje 20 cm podlago. Ta podlaga omogoča domovanje deževnikom, da jih varuje pred mrazom oziroma soncem in pred vročino. V Sloveniji imamo kar več vrst, na svetu jih poznamo celo 450 vrst deževnikov. Za kompostiranje oziroma za izvajanje vermikulture pa poznamo dve vrste. To je ena izmed vrst rdeči deževnik, Lumbricus rubellus. Ta vrsta se nekje zmeri nahaja na površju in tudi na površju se hrani in pač v tem primeru predeluje organsko maso. To so manjši primerki v primerjavi z gnojnimi črvi oziroma z deževniki, ki jih najdemo v zemlji. Deževnik je zelo občutljivo bitje, ni odporen proti UV žarkom, zato jih kar hitro pokrijemo nazaj. Ko je podlaga pripravljena za deževnike, jo potem iz drugega boksa prinesemo deževnike, kjer se je proces vermikulture že zaključil. V tem primeru bomo pač stresili deževnike, ki jih imamo trenutno na razpolago in vermikultura se lahko začne. Zaščitna folija je namenjena proti predatorjem, proti ptičem in tudi proti UV žarkom. Spodaj pa ste verjetno opazili filc. Filc pa je kot zaščita pred krtom, oziroma da se vermikompost ne meša za spodno plastjo. Po nekaj mesecih na prvi sloj naložijo drugega, pa tretjega in tako naprej. Gnoj, ki ga bodo deževniki predelali v vermikompost, bo na razpolago prihodnje leto. Najprimernejši čas za izvajanje vermikulture sta pomlad in jesen, ko so temperature od 15 do 20 stopinj Celzija. Ti rdeči deževniki namreč ne marajo preveč sonca, niti preveč dežja. Tu je že skoraj pripravljeno za sušenje. V tem boksu je že masa predelana, ker smo letos že zaključili z pobiranjem vermikomposta, bo to za drugo leto. Tako bomo v bistvu še enkrat dali govej gnoj za čez zimo. Spomladi bomo, ko bo pač ta gnoj že spet predelan, bomo ponovno dodali vrhni sloj vlažnega govejega gnoja, kjer bojo deževniki prišli v njega in tega potem ročno pobrali v nov že pripravljen boks. Ostane nam pa potem vermikompost, surov. Vlažen vermikompost najprej posušijo pod napuščem na senčnem in vetrovnem mestu. Nato ga presejejo, iz njega izločijo ostanke slame in kamenje. Vermikompost je temne barve, v njem opazimo glistine, ki so v obliki majhnih črnih granul. Vermikompost je bogat z organskimi snovmi, vrednost pH-ja v njem je 6,5. Ta rahlo kislo-nevtralna reakcija je optimalna za sproščanje hranil. V primerjavi z vrtno prstjo najdemo v izločkih deževnikov več mikroorganizmov in rastlinam dostopnih elementov. Na osnovi analize Kmetijskega inštituta Slovenije je v njem 6-krat več magnezija, 5-krat več dušika, 7-krat več fosforne kisline, 11-krat več kalija in 2-krat več kalcija kot v zemlji. Z deževniki lahko kompostiramo tudi doma. Tukaj imamo pripravljene, lepo vidimo deževnike za vse navdušence, bodoče navdušence vermikulture.
nek del spakiramo in potem je to za nadaljno prodajo. Pokrite jih vam zato, ker gore natočimo vodo, da je vlaga zmer prisotna. Namreč vemo, da deževnik diha čez kožo in zmer potrebuje določeno količino vlage, da preživi. Tako za doma, če želimo kompostirati z deževniki, koliko po jih potrebujemo? Je to po teži? To gre po teži oziroma odvisno za kakšno količino. Za dvočlansko družino, recimo tričlansko družino, imamo tudi kompostnike, vermikompostnike, kjer se odlično lahko kompostira tudi na domačem balkonu, recimo. Potrebujemo deževnike, kot so že rekla, potrebujemo gospodinske odpadke in pa vermikompostnik oziroma tukaj vidiva tudi kupljenega. Zraven se dobi take predale, ki so perforirani na spodnjem delu, da lahko deževniki nemoteno prehajajo iz enega v drug konec. V svoji naravi imajo zmer tako, da grejo v višino, v zgornje predale, v spodnjih predalih pa se potem že vidi končen kompost. Spodaj pa se izluži tekočina, ki jo pa lahko uporabljamo za tekoče gnojilo in to lahko uporabljamo potem za vse rastline na vrtu ali pa balkonu oziroma v hiši. Sponzor rubrike je Klub Gaja. V mesecu žetve, juliju, ki naj bi bil najtoplejši poletni mesec, se vsakodnevno srečujemo z nevihtami, temperaturnimi spremembami in v takih razmerah tudi rastline precej trpijo, razvija se bistveno več bolezni. Ogledali si bomo, kako se v takih razmerah obnesejo balkonske lepotice. Nahajamo se v Pristavi pri Ljutomeru, pri družini Alt. Lepo pozdravljena, Anka. Pozdravljena, Loreta. Kako se obnesejo pri vas te balkonske lepotice v takih razmerah? Kar presenetljivo, kajti dež na dež je, ampak rastline vseeno rastejo, so pa velike razlike med njimi in sedaj točno vidim, katere rastline potrebujejo za svojo rast vročino, katere so bolj skromne, katere... Nekatere malo zebe in zato se ne razvijajo najboljše, ne? Tako je in na tem balkonu se to zelo lepo vidi pri sladkem krompirju oziroma batate. Kaj pa okrasne koprive, jih načne, ne zmatra? Počasneje rastejo. A ne, ja. Tudi zaradi mraza. Ampak vi se ukvarjate z vzgojo ekoloških sadik zelenjave, gojite tudi zelenjavo za prodajo, kdaj pa najdete čas za oskrbo, pa za tako hišo v cvetju? Rože so veselje za mojo dušo, zato pa se vedno najde čas. Ali stanem zjutraj, ali še zalivam v teme, zvečer, zato je vedno čas. Vaša hiša je vsako leto oblečena v cvetju, prav hišica v cvetju, lahko rečemo. Ja. Kakšno vodilo je bilo letos za kombinacije? Kako ste sestavljali kombinacija? Se je sodelovala cela družina? A ste delala to sama? Večinoma prepustijo mene. Letos sem pogrešala sneg in zato sem želela, da bi bila bolj bele kombinacije, ampak so me ene rastline po svoji rasti presenetile, posebej veseči tagetes in sedaj ima kar za saditve letošnje vodilno vlogo. Čeprav sem mislila, da bo samo malo popestril za svojo rumeno barvo, ki jo naravno obožujem. In dejansko zdaj ta rumena barva prevladuje pred vsemi ostalimi rastlinami. Tako je. Ampak zato je pa tudi koristna kombinacija z surfinijami, z milijonskimi zvončki. Verjetno nimate kakšnih težav ni. Belimi mušicami, ne. Z drugimi škodljivci. Ni mušic, ni uši. Edino, mogoče ne ravno pomankljivost, zelo, zelo, zelo žejna je. Tagetes je zelo, zelo žejne. Kaj to pomeni? Več zalivanja še kot za surfinje potrebuje. A to večkrat na dan? Ne. Kako pa? Enkrat na dan je dovolj. Enkrat na dan? Enkrat pa na... obilno? Obilno. Kako pa vam uspe, da je tako zelo bujno cvetoče? Redno dognevanje, dvakrat tedensko. Recimo ponedeljek in četrtek imam jaz dan za to, to moja družina ve. Takrat
imam jaz dan za to in malo več časa mi to vzame, ampak rezultat je viden. Anka, katere rastline prevladujejo zdaj na tej sončni legi? Kot se vidi, tagetes ima čisto dominantno vlogo. Družbo modelajo bele surfinije snov. Malo za kontrast pa sem dodala močen milijon zvonček pink barve, pa tudi batate, rdeče listne, ampak glede na letošnje vreme ne pridejo tako do izraza. Zelo pa sem ponosna tudi na kodrolistni ohrod. To je sicer rastlina za vrt, ampak sem jo poskusila vključiti tudi v zasaditev in meni je osebno zelo, zelo všeč. Tako in tukaj je bolj senčni del. Tudi kljub temu, da je senca, je tudi vse zelo bujno. Tako, surfinije uspevajo, tudi milijon zvončki uspevajo, krasne so deteljice in sicer temnolistna, rumena deteljica. To je dejansko kot ena sobna roža, ampak sem jo malo tako za vključila zraven. Bidensu pa se vidi, da mu primankuje sonca. Begonija je lepa, čeprav je v kombinaciji z surfinijami, vseeno se nekako sta se ujele, pa ozadno krasno kopriva z kontrastno barvo. Super, krasna barvna kombinacija. Na drugem oknu imamo pa še nekaj zanimivega, eno posebno rastlino. Tako je. Tam na drugi strani. Na drugi strani se vidi tradeskancija. Jaz te rože rečem kar roža moje babice. Tudi ta temna tradeskancija, zanimiv kontrast. Se pa tudi lepo vidi tagetes. Porast je dosti manjši kot na sončni legi. Tudi cvetovi so bolj skrite. In iz tega se lahko izhaja, da ima tagetes raje vročino, sonce. Tukaj imamo pa še ena korita, ko niso tako zelo bujna. Je kakšen poseben razlog? Posajene so bile komaj v začetku junija. Aha, se pravi, da so krajši čas tu rastejo. Ja. V kombinaciji pa je tale čudovita noviteta Brazilija, ki se super kombinira z bidensom. Imate že izkušnje z njo? Ja, lani sem dobila eno sadiko, me je navdušila. Letos pa sem jo imela tudi v prodaje, ampak tudi ljudem je bilo zelo, zelo všeč in meni so ostale na žalost samo par komadov. Ampak res tistih zadnjih malih. Lepo se razrašča, vendar tu imamo pa še eno drugo težavco. Ja. V kombinaciji so milijonski zvončki, ki so zelo privlačni za rastlinjakovega ščitkarja, ravno tako spreminja v kali lantana in tu nam že malo letajo okrog tele mušice. Zato bomo zapiknili tele lepljive ploščice, ker zraven rastline takole jih zapiknemo noter in potem odstranimo tisto, da bo lepilo aktivno in se bojo odrasli osebki. Ko bojo letali okrog, se bo na njih tudi polovili. In še en ukrep bomo tukaj izpeljali, ker je prisotnih kar nekaj ličink na spodnji strani listov. V tem primeru nam bo pomagalo tole sredstvo, ki ima aktivno snov iz piretrina. In tu je fajn, da rastline na spodnji strani listov dobro uškropimo, da bo uničilo te ličinke. Ker so pa rastline malo bolj slabe rasti, rabijo malo več moči, okrepitve, jih pa tudi zalijemo z sredstvom, kateremu smo dodali aminokisline. Tako bojo bolj odporne in tudi bolj se bolj razrasle. Tole sredstvo pomaga, da se korenine lepše razrastejo, s tem pa tudi nadzemni del bistveno bolj bujno in to je fajn ponoviti na kakšnih 10 dni, tako da bodo tudi te zasaditve zelo bujne. Kljub poznemu sajenju. Kljub poznemu sajenju, kako. In še nagradno vprašanje. Katero tekoče gnojilo za cvetoče rastline ima dodanih 11 vitaminov? 3 pravilne odgovore bomo nagradili ravno s tem gnojilom.
Sponzor rubrike je Klub Gala. Jaz vam čestitam v imenu organizatora in vseh sponzorov. Vam predajam nagrado za osvojeno prvo mesto na letošnjem nagradnem izboru za najlepši ribnik. Tukaj diploma kot našega organizatora, potem sprejmete tudi vrednostni bon naših sponzorov. Hvala lepa, jaz bi se vam za nagrado zahvala. Prav tako bi se zahvala pač vsem gledalcem, ki so glasovali za ribnik. Pa pohvala bi takšno tekmovanje, ker s tem se v bistvu razširijo neke ideje pa neko znanje. Letošnjega zmagovalca lahko kar pohvalim, zaradi tega, ker je v šestih letih, odkar organiziram, bom rekel, ta nagradni izbor, smo letos dobili enega, ki je res zelo inovativen, celotna izvedba je zelo unikatna. Lahko tudi pohvalim to, tega gospoda, da si večji del se sam naredil, kar je tudi namen našega nagradnega izbora. Če začnem kar za to ogromno skalo, ki so jo priluknali, verjamem, da je bilo vloženega kar nekaj truda. Boštjan Robi je torej že omenil nekaj detajlov, podrobnosti vašega ribnika, pa če se morda spomnimo zgodbe s to skalo? Ja, v bistvu je bilo zelo težko prevrtati, ne? Nekako smo se sposodili eno mašino in jo v bistvu ročno prevrtali. Ne? Prva se je zdelo, da je to šlo kar enostavno, pa smo se kar namučili. Ne? Je to trajalo kar nekaj ur? To je kar nekaj ur trajalo. Ne le truda in časa, v ribnik so Damankovi vložili tudi veliko znanja, ki so si ga pridobivali sproti. Z ureditvijo in vzdrževanjem naravnega vaškega ribnika, pa manjšega, ki je še nedavno stal na sredini dvorišča. Ko so tega porušili ter prekrili stlakovci, je Boštjan predlagal večjega. Ribnik sodobne oblike je narejen nivojsko. Tehnični pripomočki so skriti v klopci. No, pod tem lesenim pokrovom se v bistvu skriva strojni del tega ribnika. Ne? To je pneumatski filter za v bistvu za 12.000 litrov vode. Ne? To je nekje enkrat več, kot je količino vode, ker če je dosti rib notri, je fajn, če je filter enkrat večji, kot je površino vode. Ne? Tako kot ste nekako skrili in zakrili ta strojni del, ste zaščitili ribnik tudi pred listjem. Ja, tukaj smo napeli eno mrežo, da v bistvu ne pada liste v vodo in ga lažje odstranjujemo sproti. Ne? Ker bi pa, če bi ga dosti bilo v vode, bi po zimi škodilo ribam, ne, v vode. Ne? V času trgatve ribnika skoraj ni videti, saj ga prekrijejo s hlodi. Le tako lahko poberejo sladke jagode, ne da bi se namočili v jeseni že hladno vodo. Nekaj lesa ste uporabili tudi za ta nizek raven most, ki skriva del vode. Ja. V bistvu je voda pod celim tem mostičkom, se prosti, da lahko ribe prosto plavajo. Ne? Se pravi, tudi tam, kjer se konča les, je tudi še voda? Ja, en del še, ja. Skupaj pa zdrži torej 6000 litrov vode ta ribnik. Tako. Dobri 6000 litrov. Slap se izliva v ta del? Tako. V bistvu ta je ena tudi domači proizvod, v bistvu ena pločevina, tako nareta pa, da se lepo preliva, ne, voda. Na dnu vodne zavese vidimo pod vodo eno poličko, ki v bistvu ima funkcijo, da preprečuje, da bi voda, ki pada iz vodne zavese, delala vodo motno, v bistvu dvigovala neke nečistoče, ki so na dnu ribnika, ne. V bistvu voda pride samo do poličke in tam se obrne. Ne? In ta slap je verjetno v temnejšem dnevu ali pa temnejšem delu dneva tudi osvetljen? Tako. Pod spodnjim robom celega v bistvu tega pulta so ene lučke, ki v bistvu osvetljujejo celi ta zid in vodno zaveso. V bistvu uporabili smo ene lučke, ki se za novo leto v bistvu obesijo gor in so praktične za take stvari. Služijo pa svojemu namenu.